Veseli me, da lahko povem težko pričakovano novico tako za otroke, učence in dijake, kot za učiteljice in učitelje ter starše, da smo začrtali smernice odpiranja vzgojno-izobraževalnih zavodov na podlagi okvirnega načrta sproščanja omejitvenih ukrepov na področju vzgoje in izobraževanja, ki ga je sprejela Vlada Republike Slovenije 29. aprila. Zavedamo se, da ne bo lahko. Predvsem od zaposlenih vzgoji in izobraževanja bo to zahtevalo veliko znanja in organizacijskih spretnosti, a prepričan sem, da bodo naredili vse, kar bo v dobrobit otrok in mladostnikov. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je v sodelovanju z predstavniki izobraževalne in zdravstvene stroke, ravnateljev ter sindikatov pripravilo navodila za pripravo na odpiranje vzgojno-izobraževalnih ustanov. In jih je minuli petek, torej 8.5., posredovalo z okrožnico. Okrožnice vsebujejo poleg splošnih usmeritev tudi higienska priporočila za izvajanje vzgojno-izobraževalnega dela v času epidemije COVID-19, ki jih je pripravil Nacionalni inštitut za javno zdravje. Zavod Republike Slovenije za šolstvo pa je svoja priporočila usmeril, torej za svojimi priporočili usmerja vrtce in šole, kako naj organizirajo vzgojno-izobraževalno delo iz metodično in didaktičnega vidika. Pri nastanku navodil so sodelovali Nacionalni inštitut za javno zdravje, Zavod Republike Slovenije za šolstvo, Državni izpitni center, Center za poklicno izobraževanje, predstavniki ravnateljev, različnih združenj in pa seveda predstavnik staršev in pa predstavniki SVIZ-a. Sodelovali so tudi naši direktorati znotraj ministrstva. Na Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport bi si sicer želeli odpreti vse ustanove v celoti. A žal zaradi strokovne ocene in prevelikega tveganja zdravstvenega tveganja to zaenkrat ni mogoče. Zato bomo to morali storiti postopoma in v omejenem obsegu. Pa poglejmo, kako bo potekalo. Najprej vrtci. Vrtci se odpirajo tako javni kot zasebni. Predviden datum odprtja je 18. maj. Delo bi naj potekalo v manjših skupinah. Torej v prvem starostnem obdobju bi to naj bilo, v teh skupinah bi naj bilo 8 otrok, v drugem starostnem obdobju pa bi naj bilo 10 otrok. Zaradi prostorskih omejitev, ki so povezane z zagotavljanjem ustreznih zdravstveno-varnostnih ukrepov, starše naprošamo, da v tej začetni fazi vrtce priperejo samo tiste otroke, za katere ne morejo zagotoviti varstva doma. Starši, ki otroke ne bodo vključili v vrtec, bodo do konca maja oproščeni plačil. O vseh omejitvah in protokolih ter o razlagah zanje, ki so zapisane v higienskih priporočilih, bo v nadaljevanju spregovorila predstavnica Nacionalnega inštituta za javno zdravje, doktorica medicine Polonca Truden Dobrin, ki bo tudi seveda, kot ste slišali, naslednja govorka. Prav tako bo več povedala o dokumentih, ki sta jo izdala razširjen strokovni kolegi za pediatrijo in razširjen strokovni kolegi za medicino dela, prometa in športa, ki opredeljuje zdravstvene omejitve na eni strani za otroke, na drugi strani za zaposlene, ob seveda tveganjih za vrnitev na delovno mesto oziroma v ustanovo, vzgojno-izobraževalno ustanovo. No, pa si poglejmo, kako je z osnovnimi šolami in glasbenimi šolami. Torej, za prvo vzgojno-izobraževalno obdobje je predviden datum povrnitve, seveda, če bodo za to dopuščale zdravstvene razmere, 18. maj, torej otroci bi naj delali v manjših skupinah do 15 otrok. Za 9. razrede je predviden povratek teden kasneje, torej 25. maja, tudi tukaj bi naj potekalo delo v manjših skupinah, torej do 15 otrok. Naj povem, da je danes zadnji dan za oddajo prijave za vpis v srednje šole in dijaške domove za naslednje šolsko leto. Tako da, če še niste tega uredili, dajte pohiteti. Za učence od 4. do 8. razreda se bo naprej potekalo izobraževanje na daljavo. Posamezne učence od 4. do 8. razreda, ki so neocenjeni ali negativno ocenjeni oziroma imajo težave z izobraževanjem na daljavo,
lahko šola od 25. maja naprej povabi v šolo in z njimi izvaja dopolnilni pouk ter druge oblike individualne in skupinske pomoči. Pouk, če pogledamo za recimo glasbene šole, bo potekalo vse enako kot v osnovnih šolah, kar se tiče instrumentov in petja, in sicer se bo pričelo, torej odprlo se bo 18.5. dalje, in sicer v prostorih bo potekal pouk, pouk predmetov, ki se izvajajo skupinsko, pa bo še vedno potekal na daljavo. Izobraževanje na daljavo, naj omenim, da bo na jutrišnji tiskovni konferenci podal vsa navodila v zvezi z tem v samih razredih predstavnik Zavoda za šolstvo, gospod dr. Vinko Logaj. Če še pogledamo, kako bo z šolami s prilagojenim programom in zavodi za vzgojo in izobraževanje otrok in mladostnikih s posebnimi potrebami. Za njih veljajo torej enaka navodila kot za osnovne šole. V tem tednu pa bomo skupaj s predstavniki ravnateljev Nacionalnega inštituta za javno zdravje in Zavoda Republike Slovenije za šolstvo še dorekli potrebne ostale specifike, ki veljajo za te zavode. Ne glede na navedeno, pa se tudi omenjene ustanove po splošnih navodilih pripravljajo za odprtje ustanov in dela v njih, kot je predvideno z 18.5. Srednje šole, torej za dijake zaključnih letnikov srednjih šol, bi se te naj odprle torej 18. maja, in sicer dijaki nezaključnih letnikov pa nadaljujejo z izobraževanjem nadaljavo. In prav tako kot v osnovnih šolah je tudi v srednjih šolah dovoljeno, da te organizirajo za tiste učence, ki so ali neocenjeni oziroma negativno ocenjeni, tudi seveda imajo težave z izobraževanjem nadaljavo, izobraževanje torej v samih šolah. Kar se tiče srednjih poklicnih šol in srednjih strokovnih šol, lahko za svoje dijake ob ustreznih zaščitnih ukrepih organizirajo praktično izobraževanje v šoli ali pri delodajalcu ali v medpodjetniškem izobraževalnem centru, če tega še niso izvedli do sedaj. Poleg vrtcev, osnovnih šol in srednjih šol bodo 18. maja svoja vrata odprli tudi dijaški domovi in organizacije za izobraževanje odraslih. Če se bodo vodstva višjih strokovnih šol odločila, bodo svoje predavalnice in laboratorije delno ali v celoti odprle tudi te ustanove, ki lahko napotijo tudi svoje študente na praktično izobraževanje pri delodajalcu. Seveda je to odvisno od tega, ali bodo to dopuščale zdravstvene razmere. Torej teden, v katerega smo vstopili, je namenjen pripravi na postopno odpiranje vrtcev, šol in dijaških domov, skladno z navodili Nacionalnega inštituta za Nacionalnega inštituta NIJZ in vzgojno-izobraževalne stroke ter navodil ravnateljev. V ta namen je Vlada Republike Slovenije v petek sprejela odlok oziroma spremenila odlok o začasni prepovedi zbiranja ljudi v zavodih z področja vzgoje in izobraževanja, univerzah in samostojnih visokošolskih zavodih in tako omogočila vsem zaposlenim, da se z današnjim dnem lahko vrnejo na delo ob upoštevanju seveda higienskih priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Končna odločitev o datumu odprtja, predvidenega za 18. maj, pa bo vlada na podlagi aktualnih zdravstvenih in epidemioloških ocen strokovne skupine Ministrstva za zdravje sprejela v drugi polovici tega tedna. Na Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport upamo, da bo cena dobra in da bomo lahko pričeli z delom v vzgojno-izobraževalnih ustanovah. Odprtje vrtcev in šol bo omogočilo nadaljne izvajanje varstva in izobraževanja za otroke ter staršem zagotovilo več časa za delo. Staršem, ki so zaposleni, bo omogočilo, da se bolj osredotočijo na svoje delo. Odprtje vrtcev in šol ima jasne koristi za razvoj, izobraževanje in duševno zdravje otrok, vendar obstajajo tveganja za širjenje bolezni COVID. Da bi ta tveganja kar najbolj zmanjšali, smo na NIJZ pripravili higienska priporočila
za vrtce, za osnovne šole in za srednje šole ter dijaške domove. Kaj smo pri tem upoštevali? Upoštevali smo znanstvene izsledke, načrte in izkušnje drugih držav ter epidemiološko stanje v Sloveniji. Vsa priporočila so vam na voljo na spletni strani NIJZ in vas prosimo, da si jih podrobno preberete. Del pripravljenih priporočil so zdravstvene omejitve, ki jih je državni sekretar že omenil. Kaj je namen teh omejitev? S tem želimo zavarovati otroke in zaposlene, pri katerih je večje tveganje za neugoden potek bolezni in za zaplete bolezni COVID. Tako je razširjeni strokovni kolegi za pediatrijo opredelil zdravstvene omejitve za otroke za vrnitev v vrtec oziroma v šolo ob ponovnem odprtju. Navedena so bolezenska stanja, pri katerih odsvetujemo, da bi se otrok vrnil v vrtec oziroma v šolo. Enako je tudi v primeru, ko je v družini v istem gospodinstvu drug otrok, mladostnik ali pa odrasla oseba, ki ima zdravstvene omejitve. Svetujemo, da naj se starši glede tega obrnejo na izbranega osebnega zdravnika.